Hvala lepa gospodu Lojzetu Peterletu. Spoštovani, na prostoru, na katerem je prišlo do prvega postroja in kjer se danes nahajamo, je ob 15. obletnici, bilo je to leta 2005, začel nastajati spominski park MSNZ. Park naj bi trajno opominjal na prostor, kjer je prvič zadišalo po Slovenski vojski in kar je zavedno zapisano na spominskem obeležju. Tja bo sedaj, spoštovani in spoštovani, delegacija Združenja VSO in društva Moris položila venec časti. Venec bodo položili gospod Franci Breznik, brigadni general Tone Krkovič v spremstvu Boža Predaliča. Lepo prosim. Spoštovane in spoštovani, naj se, predno se poslovimo, seveda zahvalim Igorju Pirkoviču za umetniško besedo iz njegove zadnje pesniške zbirke, ki jo nosi v svojih žepih, in pa seveda trobilnemu kvintetu orkestra Slovenske vojske. Spoštovani pripadniki prvega postroja, še enkrat hvala za vaš pogum in za vaše domoljubje. Ste navdih vsem nam, ki ljubimo svojo domovino. Tistim pa, ki jim to takrat ni bila opcija, morebiti jim še danes ni opcija, tistim, ki tako radi spreminjajo zgodovino, ki je nastajala ravno na tem prostoru, kjer danes stojimo, pa namenjam naslednje besede Ivana Cankarja. Poglej se v ogledalo, pa povešiš oči. Zatajil si lepoto in resnico v svojem srcu. Zato, ker si bil preslab in prebojazljiv, da bi po strmem potu dosegel to lepoto in to resnico. Ostal si v dolini, ker si nisi upal na goro, pa se v svoji tenkonogi strahopetnosti posmehuješ mladim popotnikom. Tako je. Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, hvala za obisk, hvala, da ste z nami delili košček ponosne slovenske zgodovine na sveti zemlji v Kočevski reki. Če sem že dvakrat omenil Ivana Cankarja, naj ga še tretjič v slovo. Kdor ljubi svojo domovino, jo z enim samim objemom svoje misli obseže vso, ne samo nje, temveč vse, kar je kdaj ljubil in kar bo ljubil kdaj pozneje. Zakaj ljubezen je ena sama in nerazdeljiva. V en kratek utrip srca je stisnjeno vse. Mati, domovina, Bog. Srečno, Bog živi Slovenijo, Bog živi tudi vas. Lep pozdrav, vidimo se ob letu Osore.
Čakaj malo, kaj te pej, bom ti vršila.